Zatorul cu drugo ce cu vino, spusava, era ceva așa, mașă mare și împărește între cele un Matei Crușii. V Laškem se bo začela druga četrtina obračuna Zlatorog LTH Castings 33-20 v korist gostiteljev. Zaenkrat se vse skupaj odvija po pričakovanjih. Goste so zapravili napad, Vašl pa je lepo na sredini igrišča esilil vsem na napako. Čančarjeva druga. Iz avta Abrams. Met iz strani, ampak neuspešen za Čebaška. Zdaj se je lepo znašel Rebec. Koš in še osebna napaka Mihe Vašla. Vašla je prej domačih zamenjal Dejan Jeftić. Druga tekma četrtfinala med Zlatorogom in Škofjeloškim LTH Castingsom bo v nedeljo morebitna tretja. Potem v Laškem Barič. Jeftić do Abramsa, Barič pa je stal v avtu. Bolje bi bilo, da bi podal nazaj do Jeftića Abrams. Tako pa napaka domačih. Rebec. Blok tam Raduloviča, pomaga Krušić, ki je prišel v igro na začetku druge četrtine. Zamenjal je Bukerja, ki si bo malce odpočil. Krščani pa so bili spet dobre v obrambi. Krušić 1-1 z Radulovićem. Žoga še naprej za Zlatorog. Menjava pri gostih na parket Žiga Habat. Abrams je skal Jeftića, ampak mu podal v noge. Neugodna podaja. Brez zaključka in nova priložnost za goste. Druga minuta druge četrtine. Laščani še naprej na plus 11. Radulović. Ob njem Barič in Čebašek. Radulović pa je storil še eno napako, tole so bili koraki. Menja ga Peskoarel. Veliko bolje lahko zaenkrat zadovoljen domači trener Aleš Pipan, precej manj gostujoči Aleksander Sekulić. Jeftić. Tole bila nova osebna napaka gostov. Storil jo je Habat, druga gosta v drugi četrtini, gostitelji pri eni. Barič do Jeftića, ki meče za tri. Jeftić je zadev. Nova trojka pivovarjev. Odlični so pri metu za tri točke. 36-22. Gost je še naprej na silo, Barič je malce zaostal v obrambi, ampak ni bilo kazni. Posebna napaka nad Abramsom. Sajevic je prejel prvo osebno napako. Sajevic je prejel prvo osebno napako.
Čevašek. Abrams je zgrešil tale poskus za tri, potem pa dober skok Jeftića in še ena osebna napaka gostov. Rebec je prejel drugo in LTH Castings je že v izpolnjenem bonusu. Laščani še naprej pri eni osebni napaki. Čebašek. Barič postavlja domači napad in išče možnost za novo najvišjo prednost na tekmi. A slaba podaja je bila tole, ko je iskal Krušiča, katero je sicer dobro otekel. Čebašek je preosebno napako. Menjava pri zasedbi Aleša Pipana na mesto Bariča Daniel Vujasinović. Morina se je vrnil in pa tudi Abramović pri gostih. To je bila osebna napaka Jeftića. Njegova prva, sicer pa tretja Laška. Morina s težavami, dobro ga stiska Čebašek. Dobro tudi Krušič, ki je presekal podajo, potem pa Abramović za tri. Preslabo, Krušič se je spet izkazal. Vujasinović umirja. Je pa še ena dobra poteza Krušiča, ki je izsilil osebno napako Pesquarela pod obročem. Takole se pokaže, kdo je gospodar na domačem parketu. Prva točka za Krušiča. Druga, Laščani odijo že z 38-22. Pri gostih se zdi, da iz njihove moke ne bo kruha v treh liljah. Četrta minuta druge četrtine in smo že pri takšni razliki. Težave še naprej za Sajevica. A potem pa osnovnošolski met Morine, ki je storil precejšno neumnost. Nova napaka Pesquarela in trener Sekolić ga je na hitro potegnil z parketa. Na mesto njega Radulović, spet se je izkazal Krušič, ki je odlično stopil ter izsilil osebno napako. Tokrat je zgrešil prvi prosti met. Drugega je zadel in Matej Krušič je pri treh točkah. Sicer sin legendarnega očeta, ki ga kliče Matejči. In zagotovo tudi tokrat stiska pesti zanj, potem ko ga spremlja na vsaki tekmi ter potem analizira njegove igre. 39-22, spet priložno za Laščane. Tole so bili koraki Abramsa. Plus 17. Na četrtek 12. maja v Laškem. Nov napad za goste, ki še vedno iščejo svojo pravo igro, ampak težko jo bodo razvili, težko se bodo sestavili. Še enkrat več brez koša. 5 minut in 20 do konca prvega polčasa. Krušič proti Morini. Poglejte ga, kozijanskega fanta. Kako si je izboril prostor za 41-22.
Zdaj Krušič kaže, da je potrebno računati na nj. O, tole so bili koraki in spet je Krušič prisilil nasprotnega košarkarja v napako. Borbeni in pravi motivator Matej Krušič, ki dobiva zdaj čestitke na klopi. Minuta je odmora za goste iz Škofje Loke. 41-22. Pokličejo pol času Dolenc. Na tanko 5 minut do konca prvega polčasa v Laškem. Napaka Vujasinoviča, priložnost za goste. Dobro se je znašel Čančar, pri šestih točkah je. 41-24. Vujasinović, visoko stoji obramba gostov. Conska obramba, ampak tokrat razblinjenja. Čebašek se je dobro znašel za svoj prvi koš na srečanju. Trojka Abramoviča. Abramoviču smo pripisali nov koš, skupno pri petih točkah. Jeftic ogromne razdalje, Jozožoga je bila že skoraj da v broču, pa potem ni končala. Tam, kjer so Laščani spet mislili, da bo šla skozi za povišanje prednosti. Radulović do koša in ob tem še osebna napaka. Radulović je pri šestih točkah. Prva osebna napaka Abramsa. Sedma točka. In zdaj domači trener Aleš Pipan vzel minuto odmora. 43-30, 3 minute 40 do konca prvega polčasa v Laške. Gostje Škofje Loke so se po treh zaporednih koših malce približali, zato je domači trener Aleš Pipan vzel minuto odmora, seveda nič ne bo prepustil na ključju. No, tole pa je bila nova napaka njegovih varovancov. Jeftič je slabo podal, ampak potem so se pivovari dobro vrnili v brambo. Abrams, ali bo prišel do koša? Da! Dobro se je izvlekel iz te situacije. Pri 15 točkah je tako kot Miha Vašl in skupaj sta prva strelca. Morina se je tokrat odločil za prodor na koš. Druga osebna napaka Jeftiča. Morina ostaja pri štirih točkah. Peta. Krušič je zdaj pričakovano in razumljivo požel bučen aplavz, ko ga je zamenjal Buker. Sinović do Abramsa, odkriva se Buker, pa Čebašek. A Čebašek pa je podal tam v drugo vrsto na tribuno. Dvorane Tri Lilije. Nesporazum. In na hitro mora iz parketa Aleš Pipan, da je poklical na klop. Zamenjal ga je Goran Jurak. Manj kot 3 minute do konca druge četrtine.
Ali je bila očitna osebna napaka Ebersa, ko se je slišalo, kako je udaril po roki Čančarja. Ta ima dva prosta meta. Priložen še za njegovo osmo točko, s katero bi gosti prišli na minus 12. In to se je tudi zgodilo. 45-33. Abrams, Jurak. Vesinović je na trojki. Vesinović pa tele trojke ni zadel, tako da tako zdaj gosti še malce zmanjšajo za ostanek. Morina spet slabo, a potem pa je Radulović dobil skok. Ob tem pa še ena osebna napaka. Pri devetih točkah je Bojan Radulović. Jeftić pa je prejel tretjo osebno napako. In zdaj lahko gosti pridejo na 9 točk za ostanka. Ne. Radulović je zgrešil, ostaja okroglih 10 naskoka za domače. Jeftić. Jeftić za 2. Dobro se je žoga prebila skozi obroč. Pri 5 točkah je v prvi četrtini je dosegel eno trojko. Zdaj Jeftić malce umiril situacijo, ko gredo Laščani nazaj na plus 12. Čančar z razdalje. Malce je nanj pozabil Buker in sledila je takoj kazen. 11 točk Čančarja. Buker za 3 ali bo vrnil? Da. Buker zadeva in Laščani so že pri 9 trojkah. Se pravi skupno 27 točk že pri metih za 3 točke v prvem polčasu, ki pa ga še ni konec. Spet je bilo blizu, da bi gostje dali košter, imeli še dodatni prosti met, ampak Čančar ni zadel. Abrams je prejel tretjo osebno napako. Na mesto Jeftića Vašl, Čebašek pa na mesto Abramsa pri domačih. Čančar je prvi strelec gostov. Dvanajst njegovih točk. Dobro se je znašel Goran Jurak. Vašle. Vujasinović. Vsak čas se bo začela zadnja minuta druge četrtine. Dobro se je znašel Vujasinović. Super pa zaključuje Buker. Zabijanjem in njegovimi 7 točkami. Laščani vodijo za 13. No, se je zdelo, da bodo gostje prišli malce bližje, ob polčasu pa spet varna razlika za Laščane, ki pa gre nazaj na 10, kajti pozabili so pivovari na Abramoviča, ki je pri 8 točkah. Vujasinović. Tam se spet odkriva Buker, ampak Morina se je hitro vrnil v brambo. Vujasinović do Juraka. Jurak tudi uspešen za 3. 10. trojka Zlatoroga. 6 točk Juraka, njegova druga trojka. 55-42, še 4 sekunde. Abramović s precejšnje udaljenosti zadel je in konec je prvega polčasa, ki je bil v znamenju festivala trojk. Zlatorog 55, LTH Castings 45. Prednost Laščanov tekma še ni odločena, ampak vidi se razlika in kdo je favorit in kdo je na poti do prve zmage.